To travma sama za me osebno, posebej skozi komunikacijo, ves čas išče neko ravnovesje, nek balans, ne, neko sozvočje in skozi to se tudi izraža na tak način, da, ja, da si želi biti videna, da si želi biti čutena tudi. Ne. Intimnost je oziroma lahko največji izziv biti v stiku s tem. Intimnostjo v odnosih in intimnostjo predvsem samim seboj in so največja darila. Ampak določene stvari mi tudi podedujemo. Mi jih podedujemo in fizično in tudi v tej energijski ovojnici, v resnici. A ne? Se pravi, nekaj, kar se je dogajalo moji mami, mojemu očetu, moji babici, je zapisano v meni. In včasih je tudi to del nezavednega. Ne? Seveda je mogoče del vzorca, ampak dokler ne vidimo tega, ne vemo.